No, jaz še enkrat lepo pozdravljam, doktor Vanesa Matajc, zdravnika za kriminalno književnost, ki se bo se pogovarjala z mano in z nami vsemi o filmu. To je že vnaprej namigdam, da ne boste preveč presenečeni. Ok, film smo pogledali, zdaj smo se precej nasmejali pa nazabavali. Sigurno odpira kar nekaj vprašanj za debato, najbrž veliko stvari, o katerih se da kaj povedati. Zdaj pa, če vam je prav, bi mogoče začeli nekako kar povrsti s tistim, kar nas v bistvu, s čimer nas film pravzaprav najprej soč. In sicer z likom Boga. Kakšen je pravzaprav zdaj ta Bog, ki ga prikazuje ta film, oziroma kakšen je sploh lahko po vseh teh stoletih in polemikah? Ja, zadnjo je tako, no, to je bil moj vtis, da film izhaja iz enih zelo, zelo resnih vprašanj in verjetno strašnih referenc, ampak da jih sugerira tako, da se takoj začnemo smejati. Se pravi, tako jih zniža, tako jih več ne jemlje resno. Čeprav so reference zelo, zelo resne. Eno vprašanje je recimo Dostojevski, Ivan. Debata z velikim inkvizitorjem. Zakaj Bog dopušča trpljenje nedolžnih ljudi? Nedolžnih, recimo, majhnih otrok. Dostojevskega obsesivno vprašanje. Kako je to mogoče? In Ivan, kot se najbolj spomnite, tega ne sprejme. Ampak tukaj je pa čisto resno vprašanje, zastavljeno tako, da takoj dobimo odgovor na Bog je sadist. Najpreprostejši, najbanalnejši odgovor, Bog uživa, da se takole zafrkava z ljudmi. Kar seveda pomeni najbrž tudi, da se režiser s svojim scenaristom nekoliko zafrkava iz samih resnih vprašanj o smislu življenja. No, tukaj smo pa potem že pri Montyju Pythonu in The Meaning of Life. In nekoliko tudi pri Monty Python s The Life of Brian in tako naprej. Tista referenca, ki je pa najresnejša in gre ves čas skozi film pa mojem, se spomnite, mimo grede iz vode pri literarni teoriji, tezna drama, drama s tezo, a se kdo spomni? Sartar, muhe. Nekaj od tega se vrti tudi tukaj, prav skozi neke izjave, po moje, ampak odgovor potem ni čisto sartrovski. Sartre oziroma antični junak, upornik zoper Jupitra, se Jupitru, Bogu, božanstvu upre, tudi če se zaveda, da bo on za to trpel in tudi če se zaveda, da bojo ljudje, ko sprejmejo svojo svobodo, trpeli. Tukaj pa, ko sprejmejo svojo svobodo, imamo pa zelo optimističen odgovor. Torej, imajo omejeno svobodo, tu smo še zmeraj v polju eksistencializma in nihče si ne zakriva, ne smisla svoje smrti, nasprotno, ves čas gleda na mobi, kako mu tečejo dnevi, kako se mu odštevajo, ampak nenadoma glasno uživajo. Končno so srečni. To pa je, tudi če je verjetno ta glavna referenca eksistencializem, po mojem branju tega filma, je odgovor zelo optimističen. Nekaj, kar niti srečni Sizif ni več, ki pa, ampak gre naprej od tega. To so bile tiste moje ključne reference, resne reference, ki sem jih tukaj videla v glavnem parodiranje, ampak čisto v celoti pa vendar ne. Ko se, ja, nekoliko prička svojim očetom Bogom, je to v bistvu res prepir med Orestom in Jupitrom iz Sartrovih muh. Ne vem pa, če se vsi s tem strinjate in seveda ne vem, koliko se še spomnite teh
dialogov, ki smo jih kdaj pa kdaj omenili. Če se kdo spomni ali pa če je imel kdo kakšno drugo, če je kdo prebral kakšno drugo referenco o tem filmu, prosim. Ja, slišam, kako vabljeni, da kadarkoli kaj dodaš. Ker jaz sem te omenjala samo tekstne reference, ne. Kakšne so pa najbolj tudi vizualne, ne. Zdaj, to se je v bistvu k tem, to gre že nekak prot drugi stvari, ki bi jo mogoče opazvali, v bistvu že omenili, po eni strani sta ta dva principa, na katerih najbolj deluje film, se mi zdi, po eni strani medbesedilno z različnimi, ne vem, umetnostmi, kontekstom, sliko, glasbo, oziroma pač slikarstvom in glasbo, po drugi strani pa ta humor, ne. Zdaj, kako da ti dve stari funkcionirata v filmu, pa kako se prepletata, kakšen komentar s tem, no, nekaj smo že povedali, satiri pa. Saj. Tega je ogromno, pravzaprav, teh referenc. Najboljši, torej ta film je seveda označevan kot satira, ampak satira mora vedno predvidevati odgovor, kako bi bilo bolje. No, vse tukaj sicer imamo predviden odgovor, kako bi bilo bolje, že s tem, ko se Ea upre, ko se tako rekoč pomotoma upre tudi njena mama, s tem, ko izklopi računalnik, s tem, ko ugotovi, da je na sliki namesto 12 apostolov, nenadoma 18 apostolov in nekako zavoha svojo priložnost. So alternative izboljševanja obstoječega stanja, ki je pač predestinacija, zaznamovanost s smrtjo, v čem je smisel tega, ampak alternativa je, vsi se veselijo tega. In nenadoma vsi ugotovijo, da imajo lahko radi sebe, je enako, imajo radi druge, oziroma imajo radi druge, je enako, imajo radi sebe. François se, če se prav spomnim, objame v ogledalu, potem, ko mu tiste rožice frlijo okoli glave, ko ugotovi, da je zaljubljen. Marek se sprejme, Jean-Claude nekje verjetno v Avstraliji pred goro Uluru, tako rekoč leti s pticami, ostane ptica, sprejme se kompletno. Vsi se sprejmejo in seveda Aureli se sprejme s svojo roko oziroma brez svoje roke in vidi, da je to stvar, ki za njo sploh ni pomembna oziroma je pomembna toliko, da ravno preko te svoje roke, ki je in je ni, ugotovi, da je lahko ljubljena. Ampak pred to satiro pa je parodija. In parodija je pred to pozitivno rešitvijo, pozitivnim predlogom, ki ga daje satira, ob prikazu vseh polomi, so pa te polomije prikazane s parodijo. Če je že svet tako sfižen, zakaj je torej tako sfižen? In zdi se mi, da tukaj dela režiser skupaj s scenaristom, se pravi tekstno in vizualno in glasbeno, tako da sistematično znižuje, v bistvu dela travestijo, ne pa parodijo, ampak parodija v širšem smislu pa to seveda je. V bistvu dela travestijo s tem, ko znižuje vse tisto, kar je vzvišeno in prikaže v totalni banalnosti. Ko Bog dela nesreče, to vidimo skozi prizor, kako se igra s otroško železnico, kako z vžigalcem se žiga hišico. To je sistematično zniževanje in to zniževanje, ki nam deluje tako fantazijsko pravzaprav, niti ni fantazija, čeprav je film označen kot satirična fantazija,
To je bolj strategija magičnega realizma. Tisti, ki mogoče poslušate, kongregativisti je druga stopna vaja pri Ani Mrak, boste prej ali slej prišli do ene zelo lepe teze, ki je razvila v svojem doktoratu. Več teoretičarek, teoretikov je že reklo, kako magični realizem deluje subverzivno, s tem, ko tisto, kar je mišljeno metaforično, prikaže v vsej dobesednosti. To je v bistvu ena velika opozicija zahodnjaškemu racionalizmu, kultu zapisanosti, kultu pisave, posvečenosti, tem, kar nam velja za resno in sveto. No, s tem podobesedanjem vseh teh naših vzvišenih metaforičnih fraz, pa se pravzaprav pokažejo v svoji bizarnosti, grotesknosti, znižajo se in tako res delujejo subverzivno. In vsi ti, že če začnemo s tem prizorom, kako se Bog igra s človeškimi usodami, ko zažiga tisto hišico iz papirja, pa potem mama boginja, kako opleta s tistim sesalcem, pa potem, ko si ogeli v spominu predstavlja nekoga, ki jo je nagovoril na cesti in reče, smrdel je po alkoholu kot pjana kamela in vidimo ta prizor z njenimi očmi vred dobesedno. Vse to so ta subverzivna zniževanja, ki resnim vprašanjem hkrati oduzemajo težo, težo tiste resnosti, ki smo jim jo prej pridajali, jih pa postavijo v novo resnost, samo da je ta drugačna. V nov potencialni odgovor, kjer je tisto, kar je izpostavljeno, vrednost vsakega trenutka. In citirana popevka, ki jo slišimo enkrat proti koncu, ne spomnim se zdaj, kdo jo izvaja, kdo poje, a na njo plešeta Ea in Lili. Mislim, da je to v tistem prizoru, ko plešeta, v prevodu bi se glasila najtežje je živeti iz dneva v dan. Točno to. In to brez desetih zapovedi, brez teh bizarnih zakonov očeta Boga. Iz dneva v dan. In potem se lahko odpirajo rože na nebu. Je pa še nekaj, tudi v celo v mladinskih romanih ali pa v večnoslovniških romanih, crossover romanih, se zadnje čase pojavljajo preinterpretacije svete zgodovine, recimo temu tako, preinterpretacije Biblije. Tako je recimo v enem romanu, pa se zdaj res ne moram spomniti naslova, dobi vodilno vlogo v reševanju človeštva iz Božjega potopa, iz vesoljnega potopa. No je to vahči, tako kot tukaj Ea v bistvu prevzame vlogo. J, pika, c, pika, ja. Se pravi, prevzame vlogo brata. In sama odrešuje svet, na svoj način, z njegovim sodelovanjem, jasno, oba sta upornika zoper Boga, ampak vodilno vlogo pa tu vendar dobi ona. In še nekje v nekem drugem romanu z naslovom Genesis se takole menjavajo vloge, se pravi, kot da se vračamo v čas boginje matere in torej v čas pred nastopom judovsko-krščanskega boga, za katerega Georg Steiner v Smrti tragedija pravi, ta bog je racionalen, to ni kot recimo mezopotamski bogovi, kjer človek nikoli ne ve, kaj se mu bo zgodilo, če se primerno obnaša, mu bo judovski oziroma krščanski bog dal razumeti svoja dejanja, no kot smo videli, Dostojevski se nekoliko sprašuje, ali res. Ampak v tem filmu so pa zelo vsa božja dejanja,
kako ne rečem temu, razvrednotena v svoji racionalnosti. Da se jih razumeti seveda, ampak tokrat kot božji sadizem, kar je tudi direktno povedano. In upor zopr to, spet direktno poentirano, zopr to je pa treba živeti iz dneva v dan, kljub tej predestinaciji s smrtjo. Kljub temu spoznanju, recimo, dobro, če gremo zdaj korak naprej, spet eksistencialističnemu nesmislu smrti, na to film v bistvu ne daje odgovore, ampak ne poskuša pa pobegniti v posmrtno življenje. Nasprotno, da je jasen odgovor, po smrti ni nič. Ja, to pove. Ja, sej, v bistvu, zdaj že vključam dve izhodišči, ki sem jih hodila še tukaj izpostavila. Mogoče pa vseeno, če gremo kar nazaj, en korak nazaj k Eji in temu motivu beda. Gre pravzaprav za, ne vem, beg od očeta, beg k nečemu, kdo, a je jasno, kdo od koga pravzaprav beži. Ker recimo ta družinska zgodba pravzaprav funkcionira tudi čist sama zase, po drugi strani pa zaradi pač tega, kar ti družinski člani pravzaprav so oziroma simbolizirajo, presega te okvire. Ne vem, a gre za, ne vem, samo za ta njen družinski upor ali pravzaprav sam Bog beži od, zaradi svoje nemoči beži od ljudi, od sebe, od lastne nemoči, od nizkotnosti. A sploh hoče pravzaprav jeti to svojo hčer? Tole pa po mojem je že tista raven filma, na katerega bi dala dober odgovor feministična literarna veda. Čisto zares, ker tu na začetku filma imamo zelo standardne prizore, viktorijanske scene, očeta, lastnika vsega družinskega imetja, s tem tako rekoč vseh družinskih članov, lahko dela z njimi kak hoče, ker se dejansko predstavi kot lastnik, to je moje. To čisto direktno pove nekje na začetku. Potem spet klasična scena iz kakšnega bolj grobega viktorijanskega romana, ki ni tako zelo v kanonu, ko se pasom pretepe, če tega sicer ne vidimo, nasilja na odru pač ne prikazujemo, ne? Ampak vidimo pa sugestijo tega dogajanja. Nakazano je. Se pravi, on mlati s pasom, vzame pas. To je klasična viktorijanska scena. Potem, kako utiša ženo, kako ji prepoveduje misliti, kako prepoveduje vstop v svoje prostore, kako prepoveduje, da bi ga motli, kadar on dela. Skratka, ima popolno oblast. Slučajno jo ima, ker je pač Bog tudi nad vsem svetom in vsem človeštvom. Predvsem pa jo ima tudi na ravni svoje družine. Recimo, da je ta družina podobesedanje tega, kar bi sicer predstavljala božja oblast nad stvarstvom. Ampak potem pa postane nemočen. Potem, ko se zgodi ta upor, pravzaprav pobeg kot upor, upor kot pobeg, potem pa postane nemočen. Nič več ga ne legitimira kot lastnika, ker to ni več, ker mu je Eja ušla. In nič več ni kredibilen, izgubi kredibilnost. Tudi to je zelo jasno povedano. Izgubil je kredibilnost, nihče mu več ne verjame. Kaj pa oče? Psihoanaliza bi verjetno to v bistvu feministično razloženo situacijo patriarhalne družine razložila s tem, da je vse posledica očetove negotovosti, strahu pred ženskami, to je seveda zelo preprosta razlaga, ampak zdi se mi, da film daje tudi ravno tako zelo preprost podobeseden odgovor na to vprašanje. Kdo beži, zakaj beži? On seveda beži od čustvene vpletenosti v realni svet in v svojo družino, v človeštvo. Beži pred empatijo. Ampak to dosledno ves čas.
se pravi, na koncu ga ne doleti kakšno spoznanje, ne poboljša se, ostane ves čas enak. Nasprotno pa je, s svojo empatijo, z razumevanjem drugih, pa sposobna delati to, kar dela Kristus, čudeže. Podvoji sendvič, hodi po vodi. Medtem ko Bogu to ne uspe, se pravi, da sta oba, Kristus in Ea, kot tista skrivna oseba Božje zgodovine, očitno pobegnila od očeta in skovala zaroto zoper Boga. Tako rekoč sta pobegnila od Boga in od njegovih zakonov in cenzur. Kakšna ideja še, ker tole je samo ena od možnosti odgovora. Ok, mogoče še ena stvar, ki se tudi prej omenila, v bistvu v zvezi s tem precej utopičnim ali pa idealističnim koncem, bi se ga sploh dal zamisliti kako drugače, ali pa kaj je pravzaprav v bistvu, ker nekako se misli, da vse do konca čakamo, da bomo izvedeli nekaj o tej mami boginji, ne, ali pa o tem, da se bo nekako, ne en tak zos, ne vem, samo svoj način se vsem zoprstal ta moški princip, ki naj bi dominiral celi evropski zahodni zgodovini, po tem ženskem principu, ker recimo za njega, ne, za Boga, on reče, ti nič ne misliš, ne. Mm-hmm. Se pravi, se tudi recimo, ne vem, vse tako sem izgledala vzpostavljeno eno nasprotje med racionalnim pa mm-hmm. med tistim, kar je pač temu nasprotno, no, mm-hmm. racionalno ali pa nekaj, kar funkcionira po drugih zakonih. Ne vem, kako ste vi to gledali? Ja. Bolj kislo, zato ker seveda parodira tudi, film parodira tudi to razdelitveno schemo, ki jo je obdelala Ellen Zixou v Smehu meduze. Ženski princip, moški princip, kaj je pripisano enemu, kaj drugemu v evropski misli. In seveda ženski je pripisan htonični princip, neracionalnost, čustvenost, tudi nagonskost, telesnost, moškemu pa vse, kar je pač temu nasprotno. In mama boginja res zbere pogum, in se odloči pristopiti k računalniku in udariti po tipkovnici, končno dobi svojo voljo. Ampak tisto, s čimer, tisto, kar je njej pomembno, je, da ne bo prekriva s cvetličnimi vzorci. No, to mi je šlo pa malo na živce. Ampak seveda tudi to je parodija in sicer romance, ker konec koncev pa kljub vsemu, tudi, če nas film najbrž pripriča, kako pomembna je medčloveška bližina in empatija in sočutje, ki ga ima mama boginja, ki ga ima Jezus Kristus in ki ga ima najbolj Ea, potem pa še vseh šest apostolov in njihovih partnerov in partneric. Mogoče je pa to vendarle narejeno na tak način omnibusa, filmskega omnibusa prizorov, ki jih poznamo iz klasičnih romanc, filmskih romanc ali tudi kdaj pa kdaj romantičnih komedij. Je pa seveda potem res, ne, da smo tu nekje vmes. Deloma je to parodija kiča, s katerim nas krmijo te romance, romaneske in filmske. Deloma pa je človeška bližina predstavljena kot nekaj čisto zaresnega. Ne?
Laura, ti si mi prej omenila, kako si videla referenco v tistih dveh vrečkah, ki se bližata, ne, vizualno referenco na... Na American Beauty, ko v bistvu, ne, se spomnite, kako kar najlepši prizor, ki sem ga kdajkoli videl v življenju, to so tistih posnetkov, ki jih imajo, v bistvu ena vrečka, ki jo jesenski veter premetava po ulici, ne. Sploh nič pomembnega, banalni prizori, ampak čudoviti, osrečujoči in vsi grejo na dotik, na človeško bližino, dobesedno, fizično, ne samo psihično. Pa se tudi po drugi strani te zgodbe vseh teh apostolov spet niso zdaj neke velike zgodbe. Ne, ravno to je, vse so znižene, kar je seveda spet subverzija glede na staro zavezo in staro novo zavezo, subverzija te nove zaveze. In visoka pesem oziroma pesem pesmi, ne. Tukaj bi pa rada zvedla, kaj si pa vi mislite o tej tekstni referenci. Zakaj tak naslov tega prizora? Ja, ker geneza pravzaprav je bila dobro, je dosti temu sedela, tako da se mi pa pa že čist odpor ta pojem smisla. Mogoče zato, ker je ljubezen močna kot smrt, ne? In vsi sedijo drug ob drugem, tistih šest apostolov in pridruženi partneri, ne vem. Jaz lahko samo tako razumem, zakaj je ta, zakaj je teh nekaj sekvenc razumljenih kot pesem pesmi. Kantikum, kantikogum, ne vem. Sem pa v tem prizoru videla spet eno referenco na boga iz stroja, se pravi tako na antično božanstvo, kot, ja, no, spet malo na Montyja Pythona in trenutek, ko Briana ugrabijo vesoljci s neznanim letečim predmetom oziroma s tistim letečim krožnikom. In tako razrešijo situacijo, tukaj pa je v bistvu spet tukaj jo pa razrešuje srečno naključje. Mašina leti, avion leti in ne trešči, ker mama boginja čisto po naključju ne vede. Ne da bi vedela, da je sama bog iz stroja, izklopi računalnik. In to je, ne vem. Smisel postane nekaj, kar se da. Tudi to je parodija na verjetno človeško predestinacijo. Hkrati pa mene spominja res tudi na Monty Python in tisti. In da je to vizualna referenca, tako kot govoreča riba iz smisla življenja. Ko debatirata dve ribi v akvariju o minljivosti, Oskar jo so danes pojedli. A še kakšen komentar v zvezi s filmom, še kaj drugega, kar ste, ne vem, gledali, pa se vam je zdelo posebej zanimivo za izpostaviti, še kakšen nov razmislek na katerokoli od teh ali pa drugih tem, ki jih še niso izpostavili. Jaz sem mogoče eno vprašanje, ki zdaj je dokaj proč od teme, ni tako povezano s filmom, ampak me je pritegnjeno za tega, ker se mi zdi ena taka stvar, ki je malo v zraku, no, ko ste omenili. Tole Eja kot nek ženski lik, ki dobi božje moči kot neka plat krščanstva oziroma krščanske zgodovine, ki je nekak skrita. In tudi to vračanje k liku nekega, k liku velike matere in čaščenja v bistvu. Teh nekih starodavnih oblik sploh verovanja in to. Kaj se vam zdi, pa tudi, če poznate, ker sama nisem nič kaj takega brala v zadnjem času, če se odraža v literaturi, v sodobni literaturi, tudi neko tako preobračanje, neke duhovne orientacije, proč od tega klasičnega krščanskega verovanja Boga kot očeta, nazaj, ker tudi, ne vem, kakim bolj poganskim, pojmovanjem sveta in božanstva.
se to odražalo kot nekaj tako? Se pojavlja, ampak v bistvu bolj kot... sama ne vem, da bi se dogajalo v tem smislu, kot ste vi rekli, da bi se vračalo prav nazaj k boginji materi in jaz jo povezujem pravzaprav bolj s tole filmsko soprogo filmskega boga v tem filmu. V literaturi pa se mi zdi, da gre za uveljavljanje korespondence obeh principov, se pravi moškega in ženskega, in s tem dopolnjevanje oziroma pokrivanje manjka, ki je v patriarhalnem kontekstu pač nastajalo s tem, da se je izpostavljalo kot nekaj resnega in vrednega samo, da se je izpostavljalo kot taka samo pozicija moškega principa. Zdi se mi, da se dogaja na ta način. Gotovo obstajajo tudi kakšne knjige, ki se vračajo k boginji materi v leposlovju, samo zdi se mi, da so bolj povezane s New Age-em in ne bi rekla, da so ravno kakšna umetniško silovita literatura. No? Kot zapolnjevanje, kot izpolnjevanje dveh mest, v konec koncev izvirni naslov je kako bi prevedli izvirni naslov, celosten novi evangelij, ves novi evangelij, ne? Nastopata oba principa, s tem, da ženski tu premaga moškega in sicer se tistim, kar Bogu umanka oziroma je njegova lastna frustracija, ki jo ne zna premagati, kot jo je znal premagati recimo Mark, pa kot jo je znal premagati François, pa kot jo je znal premagati Willy in tudi Jean-Claude. Se pravi, vseh pet apostolov, Jezusovih apostolov, je zmoglo tisto, česar Bog Oče ni zmogel. In mogoče se bo pa nekoč naučil. Ne vemo. Konec koncev mora zdaj na svoji koži izkušati vse, kar je pripravljal ljudem. In čeprav je to videti kot kaznovanje, Eva se odloči, da bo očetu najprej pokazala, kaj je on delal z ljudmi, to niti ni nujno kaznovanje, je pač dobra šola, da se nauči doumevanja, občutanja drugih, da se nauči konec koncev tudi empatije. Se pravi točno tega, kar je bilo v preteklosti razglašano z predvsem ženski princip, čustveno dojemanje, intuicija, sočutje. Je pa sočutje seveda tudi Kristusov princip iz nove zaveze. In zato je ključna referenca tukaj Novi testament in ne kar Sveto pismo nasploh. Razen seveda visoke pesmi, ki je pa iz stare zaveze uskočila zraven. Mene zanima v bistvu, kako vidite vlogo, vlogo žensk v filmu, pač že to naprimer, da je to vlogo iskanja apostolov igrala Eva, ki je bila deklena, pa da so tudi med apostoli bili ženske in vse zadnje pač kot ta boginja, ki je, mislim, kot mama, ki je v bistvu pa dejtala svet, ne? Mislim, kakšen ima to pomen. Ker tudi tisti je eden z med zadnjih epizodov, da ste se zamenjala ženska po moškem. Mm-hmm. Jaz sicer ne vem, če ima kak pomen, ampak jaz ga pač vidim v tem, da tako kot v sodobnem, tako kot recimo v evangeličanstvu, ženske enakopravno opravljajo duhovniško vlogo, takšna tendenca se pojavlja tudi v sodobnih modernizacijah v katoliški cerkvi. Seveda je omenjeno od časa do časa, ne uspe, ampak se pa pojavlja. Od časa do časa je kar jasna. Tudi ženske bi lahko bile duhovnice. Zakaj pa ne, recimo? Mogoče se da film brati tudi na ta način.
konec koncev je nastal v belgijskem, valonskem okolju, kar pomeni, da je družbena referenca katoliško zelo močna. Ampak jaz sem vas prej pozabila vprašati. A sem približno odgovorila na vaše vprašanje? Ja, hvala. Aha, sem pozabila. Še eno vprašanje. Kako bi lahko potem gledali na vlogo Viktorja, torej tega, ki nekako zapisuje vse to, pač kaj je on vsem tistem? Ni apostol, ne vem, kaj nekako on igra, oziroma kaj bi lahko on predstavljal. Razen da pač Eja čist dobesedno sledi besedam, mislim, temu, kar se nekako dogovori s svojim bratom, da ne se najde nekoga, ki bo zapisal se tudi, če ni prav, pač važno, da neki je. Mm-hmm. Pač, eto, mislim, ne vem, kar, ne vem, meni se je to zdela še nekako najbolj očitna parodija, ker bo tako, ja, sej tudi, če ne zna pisati, tudi, če slabo piše, tudi, če bo kar neki napisal, sej ljudje bodo kljub temu verjeli, se mi je zdelo tako. Mm-hmm. Zelo močno gleda. To, s to uspešnico, ne, ko podpisuje knjige, to, s tem se čisto strinjam. Ne, tako bi verjeli. Ne, to je malo parodija spet knjivajčevske pripravljenosti, da sprejmemo brez rezerve vse, kar nam je ponujeno. Ampak Viktor je... Ea ne more prevzeti te vloge. Prvič je sama v konsolidaciji s bratom, se pravi, ne more, tako kot Jezus ni mogel pisati evangelijo, tako tudi sama ne more pisati. Si pa izbere Viktorja, ja. Viktor je brezdomec, se pravi oseba z družbenega obrobja. Tako kot eden tistih malih, že v obstoječi novi zavezi. In tisti bojo postavljeni naprej. Z vidika, najbrž, no, pustimo to. Eden tistih malih, poleg tega je dislektik, sam pove, se pravi, ne bo znal dobro zapisati tega, kar se bo dogajalo, kar se bo pripovedovalo, njegove besede ne bojo točne, bo precej nezanesljivi pripovedovalec oziroma zapisovalec. Ampak to konec koncev niti ni pomembno, zato ker je mogoče bolj važno, da v slikovnem gradivu, s katerim nekako zapolnjuje to svojo, ta svoj problem s disleksijo. Slikovno gradivo pa vendar le kaže tiste bistvene točke iz življenja ne Jezusa, ne njegove sestre Eje, ampak iz življenja vseh šestih apostolov, ljudi, prej. Mogoče, če že ne družbeno odrinjenih v tem klasičnem smislu družbene pozicije, družbenega ogleda, pa v čustvenem smislu. Vsi so nekako na čustveni margini. In potem se nenadoma v tem celostnem novem evangeliju pojavijo čustveno bistveni trenutki njihovih življenj, upodobljeni. Roka, ki pleše balet, Ovili sprejme bližino svoje roke, ki ji bo prinesla ljubezen. Ptica, škorec pri Jean-Claude, kaj še? Skratka, slike, tisto bistveno. Ja, po drugi strani pa mogoče tudi, ne vem, meni je tudi tisto, kar me je najbolj tako vodil, kako pravzaprav se je izgubil od te zgodbe, ki jo je pač že zapisal, koliko malo je ostalo, pa koliko je v bistvu to odprto za interpretacijo. V bistvu, če bi te stvari, ki jih je on prebral in ki, če bi pogledal slike, ne bi mogel za nazaj rekonstruirati te zgodbe. Mogoče, ne vem, to, no, ja, ne, pogled na te svete tekste. Ne? Ja, že ne. Mislim pri Bulgakov, ne, Master Margarita, ne, da mi je na otrtu klevi Matrej, ki hodi za Kristusom in zapisuje. Ne? In je enkrat pogledal, mislim, da je videl, da ni neč tizga, kar je on hodil. Se pravi, da je tam prej tudi skrepanca med
recimo, modelom in, ali pa zapisom in realizacijo, pa in intenca. Mogoče bi se še nekaj vprašal, tam začetka je bilo rečeno o begu. Pri Prešernu imamo tam beg je moj uf. Še naprej. Kost, ne, kaj? Zdaj, ko spričilo še je nekaj. Se pravi, da je. Jaz bi najprej vsem skočila nazaj. V bistvu so te slike dvom opisavi. Malo tudi dvom opisavi o zapisanosti. Zapisano je bilo to, kar je bilo vredno, da se ohrani. Se pravi, sveta bi se bila nekoč na začetku. In zdaj imamo namesto te zapisanosti, ki vseeno podaja neko razlago sveta. Imamo preprosto slike, ob katerih si lahko predstavljamo. V bistvu, kar hočemo. Ne? Svobodni smo, oziroma prišli smo do točke, ko na začetku sem torej omenila Sartra, ko so res razglasil Petru, ljudje so svobodni. Res pa je, da na koncu, za razliko od tistih, ki bodo to dejstvo sprejeli v Sartrovih muhah, in bojo to muke zanje, kljub vsemu muke, so očitno ljudje iz filma srečni. Saj zdi se tako, ko pa tako množično derajo k Viktorju po podpis te nove zaveze. To pa je najbolj malce parodično, ne? Spet. Ker je gospod omenil mojster Margareta, sem se samo spomnila, da v tistem prizoru, ko tada mislim, da je François, tada asasin, svoj ljubezni prinese rumena rože. Ne? Sem se tako spomnila mojster Margareta, ampak je zanimivo, ker sta vlogi zamenjeni tu. Pri Bulgakovu je Margareta tista, ki nosi rože. Mislim, tako sem se spomnila. No? Ne vem, če to zdaj igra kako posebno vlogo, ali pa še to kako interpretirali lahko, da podpisa tukaj on, ki nosi te rože. Je res, lahko je super referenca. Ne vem sicer, če je režiserjeva, ampak da se jo pa videti noterja. In kaj še v zvezi z mojstrom in Margareto? Ne spomnim se čisto dobro. A si postavila še kakšno vprašanje v zvezi s tem? Ne? Ali... Ne. Živjo. Ne, jaz sem se to, ta primer nekaj zapisval in je bilo. Ja, to pa ja. Tako smo tukaj tudi govorili, da je slabo piše. Tudi to je zniževanje svetosti, no? Ampak konec konca odgovori so pa do neke meri lahko resni. Res pa je, da mene zanima, kaj vi mislite. A so ti odgovori, ki jih dobimo, recimo s filmom, resni ali se človek zafrkava, režiser? A pridemo do odgovora v zvezi s tem. No, jaz tukaj vidim, pardon, še to, ne, se pravi smrt, ker ponovat to dama kot nekaj iz doreksnega. Ne. To, kar je Hannah Arendt utemila pri svojim Weipanu, ne, da pravzaprav je postalo to, ona ni mogla na nek način ven izvleči nekaj resnega, ampak je to postalo banalnost. Ne. Jaz, ko sem začel, to, ki začel film, ne, sem se takoj spomnil, ne, če ni to tudi te datumi smrti, če niso tudi pravzaprav ene sorte banalizacija, ne, recimo konteksta življenja. Najbrž, to se mi zdi pa sploh super ideja. Dejansko to je še ena banalizacija in zniževanje. Ne? Zakaj se sploh toliko ukvarjamo s tem? Ampak mogoče je v luči tega, da potem šele človek začne imati svoje življenje resno. To bi bil resen odgovor, kaj pa ne resen. Ja, ampak mislim, ali se potem gleda tudi, ker Viktor pa ne ve svojega datuma. Viktor pa ne ve, njemu je pa vseeno, on tega ne radi. Se pravi, da on v bistvu že živi življenje, kot kar bi on je tisti, ki je svoboden, ja.
tudi ne mara strehe nad sabo, hoče spati pod zvezdami, hoče videti luno nad sabo. Potem, ko je bil v zaporu, on ne rabi vedeti, kdaj bo umrl, ker že zdaj živi polno življenja. To še, on je že prišel ven iz zapora. Ja, on je svoboden, on je že svoboden. Zato je bom pisal dnevni, ko lahko zapisuje. Najbolj. Ker se nastavim in drugače projecira sam sebe. On pa pač v bistvu idem malo v zonalnem perspektivu, da res lahko samo zapiše zgodbo od nekoga, ker pač sam ne rab tega. Zato je on zapisnika, tako bi te vrekla. Zelo lepa. Zelo lepa, ja. Mislim, da ne bi film drugač malo spomnil, ni nič podobno, ampak mislim, je ena stvar. Na Juliana Barnesa, na History of the World in 10.5 days, ko bi se tudi v prvem poglavju obdela to zgodbo Noetove barke. In tam je Noe tudi pač tak zelo slab človek, ne? Pač zavaljen pijanc, ki vse pretepa in meče iz ladje. In zgodba pa v bistvu govori lesničaru, ki je noter v ladji. In tudi pač razlagate, zakaj so se vrste izgubile, zaradi tega, ker so živali začele drugo jest, ker jim Noe ni dal hrane, ker je pač preveč pil in bilo zavaljen tam in se mu ni dal in podobne zadeve. Pač tukaj recimo v tem ne spomnim, pa tudi mogoče tudi ta visok, tudi sama neka zgradba, ne, tudi Julian Barnes v bistvu gradine na nekih vidnejših dogodkih, ta svoj roman, potem ima pa v mesto to, vsako poglavje je pač nekaj nešto zagodek, pa ima po mesto pod poglavje. Ker pa mogoče ga lahko pokazali tudi zgradbo, tako ka se ta visoka pesem tudi v bistvu urine. Ker pač ni nekako na mestu, ampak poveže nekako vse skupaj in da nek komentar na nekaj. Tako v bistvu tudi Barnes v svoj roman, ne, da to polovično poglavje, ki v bistvu nekako osmisli vse, kar beremo potem naprej še in vse, kar smo že prej brali. In da v bistvu zamenja perspektivo. Najprej ga beremo tako zelo s ha-ha-ha-ha-ha, dobro se je spomnil, kako res lahko to vse zamaskiramo, pa pa bereš to polovično poglavje, pa se ti kar nekaj, da se zdi pol bolj zares. Tako se mi pa zdi, da se pa kle potem obrat naredi iz tega tok bolj zares, da tok bolj smešno. In tok manj zares. Mogoče je režiser s tem hotel nas malo razvedriti na koncu. Ja. Ali pa tudi ne, ne vem. Mogoče je pa konc... Z nekim razmislekom sicer domov, ampak ne s težkim eksistencialnim razmislekom, kot o, kaj bi se naredil, če bi... Mislim, kaj bi pa jaz naredil, če bi drugo zdaj mesič. Mene bi skrbelo, Julija, ne zato, ker bi dobila mesič, ampak se mi je za trenutek zazdelo, da imamo tukaj pa že malo želje po vizu na biblijske strukture, ker Bog, ki se je na začetku neuspešno poskušal prebiti nazaj skozi pralni stroj, zdaj v Uzbekistanu za tekočen trak, že šnofa, kako deluje pralni stroj, ki ga pač sam pomaga izdelovati, ne? In bo mogoče nekoč našel rešitev, kako priti nazaj v svojo Božjo kartoteko. Me bi bilo to recimo zelo zanimiva rešitev, da svet ne bi ostal dober, ampak da bi Bogo končno ratal in bi pač v bistvu bil to nek izlet, nek fiktivni izlet v nekaj, kar bi mogoče lahko bilo res. Tako je pa film ostal na nivoju neke parodije in neke totalne fikcije. Ne pač tega, če bi pa Bog dejansko prišel nazaj, pa išteko računalnik, pa ono mamo poslal tja kvačkrat naprej, pa išteko nazaj, pa vpisal svoje geslo, pa bi bil spet kar nekrat normalen, ne. Bi se mogoče... Mislim, da bi bil film na ta način veliko močnejši, no. Ker bi nam dal, ker bi nas postal pod nazaj, da se vedel, katere smo, ker namreč imamo rožic na nebu, ne. Pa tudi ne moramo sprehajati morskega psa po vodi, pa podobnih zadev. In bi mogoče, ne vem, imel tako močnejšo to konotacijo, ne vem, nek razmislek bi pustil potem naprej. Mogoče že bil bi pa zelo neprijeten občutek. Ja, ampak se mi zdi, da bi sam film naredil dosti močnejši. Tako imamo pa odprt konc, ne? Ja.
Mislim, obe možnosti sta odprti. Je pa Ira tačas že izvršila čudeže, ne? Tako da to se pa najbrž ne da več ukiniti. Ja, to se ne da. Konec koncev, tako kot Jezus, ki se je nekako oddvojil od očeta Boga, čeprav je še vedno sin, ampak deluje po svoje in v bistvu deluje kot upornik. Tako je pobegnila in se uprla tudi. Ja. In potem, ko so ji začeli uspevati čudeži, ni več poti nazaj, ne? Na nek način. Tisto premikanje kozarcev pa se mi je nevodno, da to omenjam, ampak se je kdo spomnil. Na Matildo. Še eno možne parodije. Vizualne. Ja. Še kaj? Kakšen komentar, kakšno vprašanje? Da bo še kaj delil? Mene edino mogoče malo zanima, pač kako je glede s to vlogo glasbe, ne? Ker dejansko gre po eni strani, vem, ves čas za neke referente na klasično glasbo, da neko čist mogoče še zmer po svoje nek tradicionalen ta utrip, po druge strani pa potem je tega hkrati se mi zdi vse manj. Na začetku filma je velik več, klasično glasbo, proti koncu pa se že vse, tudi neki aranžmaj, ko pride počasi do tega, da pride pa glih glasba v ta duh sodobnega časa, ne? Da ni več tega, ker je bilo v zgodovini včasih. A mislite, ko Ija in Vili plešete, to je že čisto sodobno, ne? Pa tudi, ki je že pri... Mislim, že čisto sploh na začetku filma, še ko prvič pač bo Kočo stopil, to svoje pisarno je on mizerer in vse, kakr da smo v svetišču, ne vem. Pol pa na konc ni neč od tega. Ne, ni. Meni sicer tudi, po pravici povem, ni mi bilo jasno, kaj je s to glasbo. Edino, kak sem si lahko razložila, je to, da Ija pač posluša utrip srca vsakega posameznega človeka, vsak ima torej svojo majhno glasbo, ne? Majhno zgodbo, majhno glasbo, vsak je posameznik. Po drugi strani so te skladbe splošno znane, ne? Se pravi, čisto posameznik pa le ni, očitno. Je opet v kontekst drugih. Ko se enkrat zavete svoje majhne glasbe, svoje individualnosti, ki je hkrati stik s drugimi, ki je citat tudi drugih in citat glasbe, ki tudi drugim nekaj pomeni, potem niti ni več treba, da jo tako zelo posluša, ker to že nekako deluje v njem ali njej. Ne vem, to je edino, s čimer sem si znala razložiti, razen seveda tega mizerera na začetku. Pa potem še enkrat v katedrali se ponovi ta svečana obredna glasba. Ne? Drugače pa tega odgovora pa jaz ne vem, ali tukaj glasbenik pa ima kakšno boljšo idejo od te moje, ki ni nikakršna. Mislim, sicer nisem glasbenica, ampak če gledamo vsakega apostola, ne, njihovo neko tematiko, ki je v apostol preoprašuje, se mi zdi, da gremo od vedno bolj neke osnovne, tradicionalne, k vedno bolj nekim modernim tematikom, s katerimi se pač v bistvu ukvarja neka sodobna družba. Ne. Začnemo pri pač neki sprejetosti, drugačnosti, potem gremo naprej k vprašanju svobode, svobodnega duha. Tretji je tale gospodčen, assassin tretji ali... Ne, tretji je... Ja, spet pridemo na neko telesnost pri gospodu, ne, se pravi pač da se ustresa vprašanje reprodukcije. Potem imamo vprašanje, potem je gospa naslednja ali assassin. Assassin. Assassin je naslednja. Potem tukaj imamo v bistvu pač
pridemo malo na to, ne, pač že spet življenje, spet pač prišlo na danšin. Naprej je pač gospa, ki v bistvu preoprašuje neko svojo vlogo v družbi, vlogo ženske, kot pač neke žene, ki sicer živi vsem lepo življenja ameriškega sna, ampak ni zadovoljna v tem. Z zadnjim, v bistvu s tem otrokom, pa pridemo na vprašanje spola, ki je v bistvu danes bilo aktualno. Ne? In se mi zdi, da se tudi glasba tem primerno razvija, ne? Da v bistvu na koncu pride do modernosti te glasbe zato, ker... Vse tako sem jaz razumela, če to je škoda. Nekak, ste tako mislili tudi, ne? Naši ja, mislim, ja, nekaj tej smeri, pa mogoče, ja, ne vem zdaj, če to čisto tako. Vsakem v bistvu, ja, v sebi to še zmer, ne vem, klasično, tradicionalno, pač glasbo, ki je vsaj, kar se jo kao dojema po nekih principih, po nekih zakonitostih, po neki formi, ne, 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 ne. Se pravi, da v bistvu ima vsak v sebi nek, ne vem, kakor je imel osnovan sistem, ki se pa potem lahko preoblikuje, oziroma se tudi z glasbo, ja, pač da v čist različne sfere, se je tudi form, kakor reče, tam, da se Schubert in in Purcell dobro vem. To je res, ja. Da se je zelo nasko s tem, ne, pač AI je vedno dlje v svetu, znamo vedno več stvari. Pač, kako ono lahko v vsakem posluša, prepozna pesem, če jih prej ni slišala. Se pravi, več novih pesmi, ko sliši, več novih pesmi mogoče lahko prepozna. In se tudi zato glasbo lahko na ta način razvija. Da v bistvu skozi razvoj glasbe ugotovimo, ko časa je že nekako prisotna v zunanjem svetu. Po drugi strani sem pa spomnila, no, ko je rekla, ko je za prvi vrsti, na en zapis španskega sodobnega pesma, no, zdaj ne veš, tudi modernega pesnika Luisa Cernude, ki je nekaj napisal, da je karakter usoda. Ne? In pravzaprav, glih na podlagi teh glas vsakega posameznika se jim zgodi nekaj bistvenega v njegovem življenju. Mogoče tudi ta vidi. Na podlagi utripa srca, glasbe, to je izenačeno, ne? Ker posluša glasbo, posluša srce. Ko sliši glasbo, posluša srce tega človeka, kdorkoli že je. Ja, in to potem je neka vrsta usoda, ne? Ampak usoda, za katero se mogla sami odločiti. Ja, ja. V skladu s tisto glasbo, ki jo slišijo najbolj. Zaslišijo. Ja, no, čist tako, nekaj mi je pa res. Ok, jaz mislim, da je že zdaj pa res precej pozna. Hvala še enkrat, da ste prišli. Res hvala. Sem pa hvala Mataj za tali pogovor, za ideje, za pogled na film. In se vidimo naslednji.